Zdrav, banda. Danes bomo skupaj pod stresom. Z Nižo smo pripravila posebne eksperimente. Ampak najprej osnove. Beseda stres izvira iz latinščine in dobesedno pomeni zvezati trdno. Sem vedel, da bi mogel dati obrazec za nezgodno zavarovanje. Sicer pa je stres prilagoditveni odziv telesa, ki ga sprožijo spremembe v okolju. In takšno telesno reakcijo na nevarnosti smo ljudje razvili že v pradavnini. Da lažje preživimo. Njemu pa ni data. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije je stres ena večjih zdravju škodljivih nevarnosti 21. stoletja. Mene že samo ta informacija spravlja v stres. Kratkotrajen stres spremljajo povišen srčni utrip, hladne okončine, spremenjena frekvenca dihanja in izločanje stresnega hormona, imenovanega kortizol. Danes se bova samo za vas soočila z dvema preizkusoma, ki naj jo boste spravila v stres. Opravila pa bova tudi meritve. Ampak najprej kontrolne vrednosti, ko sva mirna. Zdaj, če boš ti zacvila v mestu. Izziv številka ena. Kaj je v škatli? A se že kaj potiš? Jap. Pot, ki prileze iz našega telesa, ko smo pod stresom, je namreč veliko bolj smrdljiv od tistega, ki je posledica telovadbe. Poleg vode ga namreč sestavljajo še maščobe in proteini. In to je mešanca, ki jo imajo bakterije na naši koži ful rade. In ko jo prebavijo, nastane amonijak in mlečna kislina. Skratka, smrad. To je nek prav odziv, da okolica ve, da smo pripravljeni na vse. Kot da je ne bi mogli sami povedati. A imaš kaj suha usta? Ja, imam, ja. To je tudi posledica stresa. Ok, vi že veste, kaj je tukaj noter, mi doma nimamo pojma. Mene zelo tako srce razbija. Ampak še ti ta prva gre? Ne, ne vem. Mogoče, da ima en prazno, en ima polno. Tri, štir, zdaj. Sam da ni... A popičal? Kaj je to? Nekaj lahko spodka. Nošem. A si se dotakala? Ja. Kako je bilo? A je bilo ko svato? A je bilo gladko? Ne vem. Ampak definitivno smo dosegali stres. Deva zdaj, kar kol je, no. Je. Neka škatla, ja. Črvi so, zihar so črvi. Vljač, zih so črvi, nekaj taka debelga sem se dotaknil. Nek plazivc je. Nek plazivc, ja. Sigurno je plazivc. 23. A gubjeno! Oh, črvi, da so črvi. To je plazivc, ja? A boš bombon? Ne, neč ne bom danes. A te te črvi so v redu. V redu je, krma jih. Izzivu ste opazovali negativni stres ali distres, ki nam prinaša negativna pričakovanja, strah in posledično pritisk. Zdaj pa je na vrsti izziv številka dve. Pozitivni stres ali eustres, ki prinaša motivacijo, izziv in pozitivna pričakovanja. Thank you.
Ko boste naslednjič pod stresom, lahko za vse, tudi za smrad, krivite kortizol in zgodovino. Ali pa se začnete lupčka, to znanstveno dokazano znižuje raven stresnega hormona. Če pa ni nikogar, ker bi se lupčkal z vami, mogoče zaradi tega, ker smrdite, pa lahko začnete žvečiti. Tudi to pomirja. Ej ti, na drugi strani ekrana, nam pa odspot napiš? Kdaj si bil nazadnje res pod stresom? Ali pa bila? In kaj ti je pomagalo? Če ti je kaj. Čau. Adio.